Drage gledalke, spoštovani gledalci, lepo pozdravljeni. Pester teden je za nami, saj se je v Zasavju zvrstilo precej dogodkov tako na političnem kot družbenem nivoju. Več kot očitno je, da hočejo tisti, ki jih pripravljajo, nadomestiti, za kar so bili v 2 letih trajanja epidemije prikrajšani. Nekaj pa k temu živahnemu utripu pripomore tudi nekoliko bolj prijazno vreme in pa seveda pomlad. Nocoj si med drugim oglejte. 21. redna seja občinskega sveta Trbovlje je bila pestra. Donacija družbe Tevel osnovni šoli Toneta Okrogarja Zagorje. O poklicni prihodnosti so mladi razmišljali na otroškem parlamentu v Trbovljah. Oživljanje nekoč uspešne zgodbe Zagorske sveje. Trbovlje so bile v sredo zvečer v znamenju 21. redne seje občinskega sveta. Glavni točki dnevnega reda sta bili predlog odloka o spremembah in dopolnitvah odloka o ustanovitvi javnega zavoda Zasavska ljudska univerza in seznanitev s stanjem v javnem podjetju Komunala Trbovlje. Jaz bi zdaj najprej prosila vse tiste, ki niste na sejo povabljeni, da zapustite prostor, ker sicer ne bomo začeli sejo. Tako je po pravilih, tako je po statutu in poslovniku tega občinskega sveta. Takole je bila jasna županja na sredini seji Trboveljskega občinskega sveta, ko se je želelo udeležiti nekaj zaposlenih Komunale Trbovlje. Seveda je pereča tema še vedno previsoka cena ogrevanja in previsoke izgube podjetja, kar naj bi imelo posledice tudi pri plačah zaposlenih. Denarja za te po Trotovškovih besedah še vsaj mesec ali dva ne bi smelo zmanjkati. Na sredini seji je dosedanji direktor Tomaž Trotovšek napovedal tudi odstop. Jaz nisem, to podarjam, pa lahko vprašate na zaposlene, Mbenga apeliral, da se naj danes udeleži te seje. Mbenga nisem, ne vem, prosil ali pa mu rekel priti na sejo, pa izvaja pritisk, ker jaz tega ne vidim kot pritisk, ampak vidim samo kot strah, kaj se dogaja in na kakšen način se dogaja s Komunalo, kajti, tako kot sem rekel, gor je 100 ljudi, 100 družin in 100 plač. Na tem mestu se iskreno zahvaljujem vsem zaposlenim za vas trud, ki ga vlagajo v to delo. Hkrati ste sprejeli na zadnji seji sklep oziroma je bil pričetek postopka za odpoklic nadzornikov. Kakor je meni znan, so zdaj vsi nadzorniki, ki naj bi bili odpoklicani, že odstopili. Danes sem bil obveščen, da je odstopil še zadnji. Tako da moramo vedeti, da imamo že več kot en teden nesklepčen nadzorni svet javnega podjetja. Ne vem, se kaj dogaja na tem ali ne, ampak kukarko nadzornega sveta ni, zaradi vseh pritiskov, takšnih in drugačnih nezmožnosti dela v normalnih okoljih, pa tudi sam napovedujem, da bom v prihodnjih dneh podal odstop. Tako da dejansko mesta so prosta, tako nadzorna sveta kot na mojem, jaz bom pa podal stopna izjava o prihodnjih dneh. Poglejmo, kako je finančno stanje in delo Komunale komentiral bivši direktor Milan Žnidaršič. Mi se moramo dejansko zvedati, da je Komunala, zdaj se rekel, Titanik, ki se potaplja. Zdaj se že 2 meseca potaplja. In je težko zdaj najditi enega, da bo to prišel, pa bo to rešil. Poglaviten problem je zemeljski plin. Zato se je zdal tudi vprašanje tle, ko ste kolegica rekla Murska Sobota ima plin. Ampak oni imajo plin zakupljen za par let. Po tistih cenih so takrat veljali. Ne? V Trbovljah je bila zbrana politika taka, da se je plin kupoval za termalno leto, se pravi za kurilno sezono, ker je Žnidaršič se bal, da se ne bi januarja podražil, ko je že tako najbolj hladen mesec, pa je največja poraba, pa da se še podraži plin, pa bi imelo ogen. In smo mi za termalno leto. Elektriko smo pa zmeraj prodajali za tekoče leto. In če gledamo leto, tukaj vi sprašujete, leto 21 do zadnjega septembra oziroma 1. oktobra je bil plin zakupljen, ne, potem bi se mogla za novo termalno obdobje zopet zakupiti. Ena glavnih varovalk, ki je v zamernem direktorju, je ta, on je imel ceno plina in je točno vedel, kje mu je lastna cena proizvodne elektrike. Ker se ni plin pravočasno kupil, cena je zbezglala, oprostite izrazu,
so bili, bom rekel, na stroški plina večji, kukar prodajna cena elektrike. In tla se njemo drugega, kukar da ustavi kogeneracije, če ne bo imamo še tukaj večjo, ali pa ne vem, dvakrat večjo zgubo, no, ker približno pol je kotli, pol kogeneracija. V sredo je bila uradna predaja sistema za merjenje kakovosti zunanjega in notranjega zraka MX Galaxy QR osnovni šoli Toneta Okrogarja. Sistem je razvilo zagorsko podjetje Tevel in ga je šoli doniralo. Simbolično je predajo opravil direktor podjetja Tevel Iztok Živko, prevzela pa jo je ravnateljica šole Nataša Grošelj, ki nam je povedala. Do akcije smo se seveda zelo razveselili, predvsem zaradi tega, ker predstavlja dodano vrednost to, da merimo kvaliteto zraka zunaj in v notranjih prostorih našemu bivanju in zagotavljanju kakovostnega bivanja v šolskih prostorih. Donacija seveda je vedno dobrodošla, predvsem smo se razveselili, ker smo vzorčna šola in pa ker bo podjetje Tevel nam zagotovilo, da opremimo vse učilnice na naši matični šoli s tem merilniki. Kakovost zraka se je izboljšala? Težko bi rekla, da se je izboljšala, vsekakor pa bolje skrbimo. In na podlagi meritev, ki jih s tem sistemom smo pridobili, smo lahko pravzaprav za vsako učilnico posebej pripravili protokol prezračevanja. Pri tem pa, da so učilnice kvalitetno prezračene, pa seveda poskrbeli tudi za to, da ni bil prevelik otok toplotne energije v času kurilne sezone. Močno podporo zagorskemu razvoju nudi občina Zagorje ob Savi, kar je na krajši slovesnosti poudaril župan občine Zagorje Matjaž Švagan, za nas pa je povzel. Vsekakor je to pomembna pridobitev, ne samo v času COVID-a, sigurno se iz tega naslova tudi razvila ta inovacija, ki se danes predstavi na osnovni šoli Toneta Okrogarja, ampak gre za splošno počutje učenk in učencev v šoli, sedaj pa odgovornost tudi nas politikov, da ne skrbimo samo za zrak v šolah, v javnih objektih, ampak tudi na celotnem področju Zagorja, Zasavja in pa Slovenije. Ta dogodek danes pa je predvsem pozitivno, da obstajajo še podjetja, ki takšno inovacijo donirajo osnovni šoli in sigurno je to eden od modelov, ki se bo prenesel tudi na ostale javne ustanove v slovenskem prostoru in tudi širše evropskem. Tukaj bo pa sigurno stvar sedaj Tevela kot razvojnika tega produkta in pa inštitucij, ki v tem vidijo tržno nišo, seveda pa mi kot politiki, ker na prvo mesto postavljamo zdravje ljudi in pa naravo, bomo to tudi podprli, ne samo moralno, ampak tudi finančno, ker je tudi naša odgovornost. V sejni dvorani občine Trbovlje je v sredo potekal 32. občinski otroški parlament na temo Moja poklicna prihodnost v organizaciji Društva prijateljev mladine Trbovlje. Sodelovalo je 15 učencev iz vseh treh trboveljskih osnovnih šol. Mladi parlamentarci so razmišljali o svoji poklicni prihodnosti, nekateri bolj intenzivno, drugi so poudarili, da opažajo, da se jim z leti želje spreminjajo. Spregovorili so tudi o pomembnosti podpore pri sprejemu odločitev in želji po socialnem stiku in dobrem okolju ob zavedanju, da se morajo za svojo uspešnost potruditi sami. Res se moram reči, da so bili otroci to leto res zgovorni. Se vidi, da jih tema resnično zanima. Nekako na koncu smo sprejeli kar nekaj sklepov oziroma pomembno jim je, da pri njihovi poklicni prihodnosti ne želijo čutiti pritiska, stresa, da se z veseljem obrnejo na svoje starše, učitelje po podporo, da jim je zelo pomembno tudi v praktičnem vidiku videti pač njihove prihodne poklice, da se zavedajo, da so pomembne njihove sposobnosti in želje in želijo, da so tudi upoštevane. Vsekakor poleg tega si želijo tudi predvsem, bom rekla, veliko pogovarjati o tem, nim problem iti v tujino, pomembno pa je tudi, da pri izbiri poklicne poti oziroma, da si uspešen v svojem poklicu, da se zavedaš, da rabiš pridobiti že v osnovni, srednji šoli delovne navade, da se rad učiš, da so ti pomembne dobre ocene, da si, da imaš dobre komunikacijske veščine, da si prijazen, strpen in seveda, da ti je pomembno doseganje ciljev.
Sedaj sledita še regijski in pa državni. Res je, 4. aprila v občini Trbovlje, prav tako v sejni dvorani naše občine, poteka regijski otroški parlament, katerega se bodo udeležili tudi poleg naših trboveljskih še predstavniki občine Hrastnik, Zagorja ob Savi, Litije in Šmartnega pri Litiji. Na tem parlamentu pa bodo izbrani potem predstavniki, ki bodo zastopali zasavsko regijo na nacionalnem otroškem parlamentu v Ljubljani. V Trbovljah uspešno nadaljujejo obujeno zasavsko zgodbo. Natančneje zgodbo podjetja Sveja, ki je v Zagorju vrsto let izdelovalo kuhinje, ki so postale sinonim takrat modernih kuhinskih elementov in opreme. Nekoč uspešno podjetje je kasneje končalo v stečaju. Mlajšim podjetnikom pa se je zdela velika škoda, da bi pozabi prepustili ime blagovne znamke, zato so se odločili za obuditev in poskus povrnitve nekdanjega slovesa. Blagovna znamka Sveja meni pomeni zelo veliko, zato smo se v letu 2016 v sodelovanju z Zlatarno Celje odločili za nakup in ponovno oživitev lete. Sveja je vedno veljala, je bila vedno sinonim za kvalitetno kuhinjo in to tradicijo tudi nadaljujemo. Na začetku naše poti smo si zastavili zelo ambiciozne cilje, ki pa jih iz leta v leto tudi uspešno realiziramo. Naše podjetje trenutno izdeluje 7 različnih modelov kuhinj. Vsak model kuhinje ima potem veliko variant različnih barv, ročajev, delovnih plošč in tako dalje. V asortimanu imamo cirka dobrih 300 različnih elementov, ki jih prilagajamo glede na prostor in na to želje kupcev. Tako da mislim, da vsak najde pravo kuhinjo zase v našem podjetju. Vsaki stranki se posvetimo individualno, ponujamo celostno storitev od svetovanja, na to izris, potem seveda izdelava in na koncu montaža kuhinje. Razstavni prostor v Trbovljah je namenjen ogledu kuhinj v njihovem programu, ni pa prodajalne, kot je bila včasih prejšnje Sveje. Poleg kuhinj izdelujemo tudi pohištvo za projekte, kot so hoteli, apartmajska naselja, domovi za starejše, poslovni prostori. Lahko se pohvalimo, da smo v teh dobrih 5 letih uspešno realizirali več kot 70 projektov. Delujemo predvsem na tujih trgih. Pohvalimo se pa lahko tudi s projektom, ki smo ga zaključili v lanskem letu. Meni je osebno en najlepših projektov, to je Hotel Bohin v Bohinju. Trenutno pa zaključujemo en srednje velik hotel na Dunaju, v en večji hotel v Umagu ter apartmajsko naselje Hišk na avstrijskem Tirolskem. Mestni muzej Litija je v torek pripravil zanimivo predavanje o antičnih bojevnicah Amazonkah. Amazonke so bile v davni preteklosti neustrašne bojevnice in so živele v zgolj ženski družbeni ureditvi, vendar se tako kot pri mnogih zgodbah vse do danes pojavlja vprašanje, ali so res obstajale ali gre zgolj za mit. Predavateljica je bila doktorica Verena Perko iz Gorenjskega muzeja, ki običajno svojimi predavanji navduši. In tako je bilo tudi tokrat. Amazonke so tam res, kot je rekla Helena, famozna tema. Ne? Te ženske bojevnice, ki zapustijo svoj dom in se spopadajo enako vredno z moškimi. Ne? Odkot ta ideja? Odkot dejansko, če pogledamo Grčijo, ki jo takrat imajo za edino merilo civiliziranega sveta. Ženska je doma, praktično je pravzaprav, se ne udeležuje političnih spopadov, govorov, političnega življenja, ampak njeno, zdaj bi bilo pa tudi narobe, če bi rekli, da v stari Grčiji ženska se ni udeležena v političnem odločanju. Direktno ne, indirektno pa, ker pravzaprav ženske opravljajo vse religiozne funkcije oziroma
sem zelo grdo rekla, vse obredje vodijo in vemo, da poleg politike in javnega življenja je to najpomembnejša stran neke stare skupnosti. Rekla, če pogledamo srednjeveški podobe, čeprav je srednji vek zelo, zelo katoliško zavezan in se ne pojavljajo figure, ki bi bile vezane na mitologijo, nekatere pač. Ne? In tukaj imate skupaj z belim ptičem, z Feniksom, ki simbolizira pravzaprav boj jasno za čistost in pa za tisto, kar je v očeh katoliške cerkve pravzaprav bistvo ženskosti. Tako da vidimo, antika seveda pa drugače streže temo. Ne? Amazonke so bile pravzaprav, so o njih so pisali in zgodovinarji, predvsem se pojavljajo v vseh mitih, v zgodbah, ne? Pravijo, da so živele v Kapadokiji, ta je ta spodnji del male Turčije proti Mali Aziji, ne? In da so bile potomke bojevitega Aresa. Ares je bil Zeusov sin in Ares je bil pravzaprav tisti, na katerega je bil Zeus najbolj žalosten. Je rekel, samo razbija, samo divja, žurira in pa seveda sem z babami okoli hodi, ne? Kadar ni v krvavih spopadih, no? Bile so njegove in sicer narodile so samo za nimfo Harmonijo, ampak je razumljivo, da so Amazonke ženske, ki nosijo v sebi del očetove narave. Ne? In kot vidimo, so si odrezale desno dojko, zato da so lažje streljale z lokom. Tudi tukaj imamo ta palica, ki je v rokah, ta stvar. To je pravzaprav lok, o katerem bomo tudi rekli. Ne? In tudi Grki so jih silno radi upodabljali in sicer so pravzaprav že samo ime naj bi dobile, ne? Amazoji tiste, ki so brez ene dojke. Amazonke lahko sklenemo, torej so bile krasne babence in pol. Tako. V ponedeljek 14. marca je v Litijski kulturni center na povabilo knjižnice prišla doktorica Nina Kozorog, specialistka nevrologinja, soustanoviteljica Društva humanitarček in Slovenka leta 2019. V pogovoru je spregovorila o usporednem študiju na dveh fakultetah, o humanitarnosti, pa tudi kaj počne v prostem času. V Slovenijo je prinesla tudi zamisel book crossing, da ljudje pustijo knjige na javnem mestu, te knjige najdejo pot do bralcev, turistov in podobno. Tako je razdala večino svojih knjig. Iskriva sogovornica je s seboj pripeljala mladega kantavtorja Andreja Vilčnika, ki je popestril dogodek. Knjižnica Litija je včeraj pripravila literarni večer, na katerem je svoje zadnje literarno delo, roman Na klancu, predstavila prevajalka in pisateljica Tina Vrščaj. Avtorica je za svoje knjižno delo letos prejela prestižno nagrado Modra ptica in tudi sicer je zadnja leta sodelovala z Litijsko knjižnico, saj je nekaj let živela v občini Litija. Z aprilom se seli nazaj v večje mesto, kjer je preživela mladost. Na srečanju je spregovorila tudi o svojih prejšnjih knjigah za odrasle in otroke. V kulturnem programu je sodelovala glasbena šola Litija Šmartno. Ja, na klancu predvsem zato, ker se dogaja na strmini, tako da dejansko je to en hrib, en klanec. Tukaj le bližina Litije, recimo, ne, je moj dom, ki me je pač navdihnil v bistvu za ta roman. Seveda so noter tudi določene aluzije na Cankarja, ki mogoče niso tako bistvene, je pa zanimivo, recimo, če beremo roman v luči tega, kakšen roman je Cankar napisal pač pred časom, niti ne tako dolg nazaj v bistvu, in primerjamo, kako so se časi spremenili. No, predvidevam, da je tematika nekoliko bolj svetla, bolj zabavna. Če se on bolj socialno problematiko ukvarja, recimo, jo tukaj zamenja ekološka problematika. Pa ni nujno, da je bolj svetla. Tina, po dolgem času ponovno takole nastop v živo, kakšni so zdaj občutki? Prijetni, sploh to, da se lahko v živo videvamo, pa mogoče kdaj tudi masko snamemo. To, ja. Povejte, kaj ustvarjate v tem trenutku, je dela veliko? Dela veliko, ja. Trenutno sem kar službo zaposlena, v šoli delam, tako da
trenutno nečkaj dosti ne pišem, ampak tako je tudi prav, da malo počivam, no, po tem romanu. Kaj pa nagrada, ki ste jo prijeli? Je super. Nagrada je super, tako da hvala Mladinski knjigi in Cankarjevi založbi, komisiji, ki je prepoznala delo. Nagrada res prav pride. No. V Hrastniku že dlje časa manjka fotografov za portretne fotografije, fotografije za osebne dokumente, sploh v tem času, ko lahko pričakujemo porast potrebe po tem. V prihodnjem letu bo namreč potrebno zamenjati tako stara roza vozniška dovoljenja, prihajajo pa tudi nove kombinirane osebne izkaznice. Tako je bil pri Hrastniški pošti nedavno nazaj ustanovljen nov zavod, povezan s sodobnimi znanji, kamor sodi tudi fotografija. Bom rekel, da je že kar ustanovljen. Lih dva dni nazaj smo dobili vse papirje, no, da je ustanovljen nov zavod v Hrastniku, ki se mu reče Zavod sodobnih znanj. Zavod se bo zauzemal za opremljanje občanov z znani, sodobnimi znani, ne bo to fotografija, videografija, tukaj je neko montaža, snemanje, potem tudi programiranje, tudi tečaji programiranja se bo izvajali, pa tudi še bomo se dotaknili še bolj novodobnih stvari, kot je mogoče kak kriptosvet, no, tako da to. Zdaj, v sklopu zavoda bo pa tist prvi projekt, ki bo pa dejansko omogočal, da zavod živi, se mu reče pa atelje fotografije, ki se bo izvajal v tem prostoru, fotografije za dokumente, portretna fotografija, tudi do podjetij bomo dostopili, da jih bomo opremili z lepimi profilnimi slikami zaposlenih, ne bo to na LinkedInu, mogoče za kazga študenta za CV, da se bo lahko prijavil na podjetje, kajto vsi vemo, da dobra fotografija naredi veliko več, ko si mi mislimo sploh lahko. No. Uradna otvoritev bo 25. marca ob 6. uri zvečer, kjer bomo malo že otvorili studijsko opremo, malo pokazali, na kak način bomo tudi delali. Prav tako pa dobrodošli na kakšen kozarček vina in prijetno druženje v centru Hrastnika. Smo namreč poleg pošte, tako da se vidimo. 25. ob 6. Kdaj pa lahko pričakujemo prva predavanja, izobraževanja? Trenutno smo v pripravi vseh dokumentov, ker vsaka izobraževanja bo imela tudi zraven dokumente, ki bojo potem lahko učenci dobili, tako da prvo izobraževanje bo izobraževanje fotografije in bo v roku 2 mesecev po otvoritvi. Sprostitve ukrepov zaradi epidemije, ki so mrtvili naša življenja zadnje 2 leti, smo se razveselili prav vsi, še bolj kot posamezniki pa vse inštitucije, ki jim je bilo domala onemogočeno vsako delo. Mednje sodijo tudi knjižnice, ki se po odpravi ukrepov vračajo v stare tire. V knjižnici Litija smo v mesecu marcu pripravili obogaten program za naše najmlajše. Ponovno starše z otroki vabimo na ure pravljic v vseh knjižnicah. V Litiji, Šmartnem, Navačah in v Gabrovki. Močno si želimo, da bi se naši otroci znova močneje povezali s knjižnico, s knjigami in tako ukrepili lepe občutke ob poslušanju zgodb in pravljic. V Litiji je pravljica vsak drugi torek, v Šmartnem vsak drugi četrtek. Na Vačah je bila 7. marca, v Gabrovki pa bo pravljica v petek 11. marca ob 18. uri. V času odprtosti vseh knjižnic vselej z veseljem sprejemamo tudi vrtčevske skupine, ki si izposojajo gradivo. Če pa nam le kakšen dan prej sporočijo, da nas bodo obiskali, jim z veseljem preberemo oziroma povemo tudi pravljico. Ker pravljic ni nikoli preveč, otroci se jih ne zasitijo, nasprotno, več kot jih je, raje jih imajo. Občina Moravče bo prihodnji teden praznovala svoj rojstni dan oziroma občinski praznik. Ta je na datum rojstva velikega Slovenca Moravčana Jurija Vege, ki se je rodil 23. marca v Zagorici pri Moravčah. Praznik bodo obeležili slavnostno akademijo, še prej pa se bo zgodil 33. pohod po Nagelj na Limbarsko goro. Več o obeh prireditvah je povedal moravški župan dr. Milan Balažic. Vabim vse občanke in občane in Moravč in vseh ostalih občin, vse, ki prihajajo že tradicionalno na Limbarsko goro po Nagelj,
v celotnem slovenskem prostoru naj se tudi tokrat udeležijo te velike, znamenite proslave, pomladi, življenja, miru, vsega tega, kar nam je še kako potrebno v teh kriznih časih. Po 2 letih se torej ta praznik vrača. Društvo Krajanov Limbarska gora je pripravilo vse požrtvovalno, kar bo omogočilo res prijetno druženje po dolgem času. Tako da to se zgodi torej v nedeljo 20. marca, nekje od 9. ure naprej, ko se začne program z mašo, pa potem ob 11. naprej tudi program, tako da vljudno vabljeni, širokimi nasmehi in odprtih rok bomo sprejeli vse goste. Potem, čez nekaj dni, seveda pa sledi še občinski praznik, to je 23. marec, mi bomo z dnem zamika praznovali, to je občinski praznik, to je rojstni dan našega velikega Moravčana, velikega Slovenca, enega največjih znanstvenikov evropske zgodovine, Jurija Vege. Na ta praznik bomo podelili tudi visoka občinska priznanja. Končno bomo spet lahko v kulturnem domu prisostovali kulturnemu programu. Tudi tu vabim ljudi. Druži se bomo seveda še vedno v skladu z temi omejitvami, ki jih še zaenkrat moramo spoštovati, vendar bo to res lepa manifestacija, ki se pa potem nadaljuje v soboto 26. marca s pohodom po Vegovi poti do rojstne vasi Zagorica, kjer potem pa tudi skupna prireditev občine Moravče in občine Dol pri Ljubljani in tam bomo potem še enkrat se poklonili temu velikemu možu, ki nas je vse zadolžil in ga, skratka, z odličnim spoštovanjem še danes nosimo v spominu. Drage gledalke, spoštovani gledalci, hvala za vašo pozornost in pozdravljeni do prihodnjič.